Hi, moje ime je Julija Morheva in danes vam bom predstavila seminarsko nalogo polopica. Polopice so sesalci, ki so se skozi čas prilagodile življenju na drevesih. Nekoč so bile velike kot gorile, a so se skozi evolucijo prilagodile tako, da so postale manjše in da so potrebovale manj hrane za preživetje. Obstaja veliko vrst polopic. Predstavila vam bom lemurje, ajaje oziroma dolgoprstneže in lorje. Za polopice so značilne dolge prednje in zadnje noge ter gibčni prsti, s katerimi se trdno oprimejo vej. Vse polopice so nočne živali z značilnimi velikimi okroglimi ušesi. Latinsko ime lemurjev pomeni duhovi noči. So največja skupina polopic. Lemurje vrste kata prepoznamo po značilnem progastem repu, ki ga uporabljajo za ravnotežje in ne za visenje po njem. Lemurji v divjini povprečno živijo do 18 let. Lemur je endemit Madagaskarja. Endemit je žival ali rastlina, ki jo je mogoče najti le v nekaterih omejenih predelih sveta. Njihov življenjski prostor so tropski gozdovi na Madagaskarju. Lemurji so veveriče domače velikosti in tehtajo od približno pol kilograma do 5 kilogramov. Najmanjša vrsta tehta celo samo 10 gramov. Ker živijo v vročem tropskem pasu, imajo izjemno tanek kožuh. Med seboj se prepoznavajo z vonjem, imajo tudi izjemno oster vid ponoči. Živijo v družinah, ki imajo do 15 članov. Ko ni dovolj hrane ali nimajo primernega gnezda, lahko zadušijo svoj naravni nagon po parjenju. To je posebni obrambni mehanizem samic in so edina vrsta primatov poleg človeka zmožna tega. Lemurji so listjejedci. Nekatere vrste, kot na primer kata, pa hrano najdejo na gozdnih tleh, zato veljajo za vse jedce. V obdobjih, ko ni dovolj hrane, upočasnijo svoj metabolizem ali prezimujejo, kar je izključna lastnost med primati. Polopice veljajo za ogroženo vrsto, kar 50% mladičev umre takoj po rojstvu. Njihov največji naravni sovražnik je fosa ali podlasičja mačka. Lovijo jih tudi ljudje. Starodavna plemena z Madagaskarja verjamejo, da lemurji prinašajo zle duhove, zato jih množično pobijajo. Njihov naravni habitat se drastično zmanjšuje zaradi izsekavanja gozdov. Rožni list iz drevesa rosewood velja za najbolj cenjeno vrsto lesa na svetu. Ker dosega visoke cene na trgu, ga nezakonito sekajo in prodajajo. Najbolj značilni dolgoprstnež je vrsta ajaj. Ima telo z glavo in repom, ki merita vsak po približno 40 centimetrov. Njegov kožuh je prekrit z dolgimi resastimi dlakami. Ima gole, netopirjevim podobne uhlje, kremplje na vseh dolgih prstih, razen na palcih, ker ima nohte. Ajaji so samotarji. Velike oči z oranžno šarenico kažejo, da gre za nočno žival. Dolgoprstneži danes živijo samo še v naravnem rezervatu deževnega gozda na Madagaskarju. Dan prespijo v gnezdu, ki ga uporabljajo nekaj dni zapored, nato pa si naredijo novega. Pri gibanju dvigujejo kremplje od tal, zato je njihovo premikanje videti nenavadno in nerodno. Vsako drugo ali tretje leto rodi samica enega samega mladiča, ki ga doji več kot eno leto. Značilni so dolgi prsti, tretji, se pravi sredinec, pa še posebej podaljšan. Z njim tolče po deblu, da ugotovi, kje so v lesu skrite žuželke. S sluhom določi položaj ličinke, nakar jo z dolgim prstom izvleče. Z močnimi zobmi odstrani les in odpira jajca. Hrani se tudi s sadjem, ličinkami žuželk in rastlinskimi poganjki. Vitki lori velja za razliko od ostalih primatov za počasnega. Po tankih nogah se plazi po vejah in v temi preži na žuželke ter druge majhne živali. Lori živijo v toplih predelih Južne Indije in Šrilanke.
Njihovo življenjsko okolje predstavlja deževni gozd, odprta gozdnata pokrajina in močvirnati gozdovi. Vitki lori ima ploščat, z dlakami poraščen obraz in velike oči. Repa skoraj ni videti. Njegova velikost, vključno z repom, znaša do 26 centimetrov. Plena ne zgrabi z zobmi, temveč se nagne naprej in ga ujame s prednjimi okončinami. Palec, nekoliko ločen od ostalih prstov, daje rokam močan oprijem. Na vseh prstih ima nohte, le drugi nožni prst je preoblikovan v krempelj, s katerim si neguje kožo na glavi in vratu ter čisti ušesa. Lori so počasni plezalci. Imajo močno skrajšan rep. Po veji se premikajo podobno kot kameleoni, počasi in koordinirano. Zato ga v gostem rastlinju težko opazimo. Ko zazna najmanjši nenavaden šum, se sredi giba ustavi in ostane nepremičen, dokler nevarnost ne mine. Nepremični lahko ostane tudi več ur. Zaradi takšnega načina premikanja lori živijo le v najgostejših koščavah. Hvala za vašo pozornost in upam, da ste izvedeli kaj zanimivega.